Lep pozdrav na večero. Tole je Miha Hočevar, če niste vedeli. Živa. To je Matej Šluzar. Ne preveč na glas, Matej ni vajen, da so tako polne dvorane. Tako da, no. Zdaj pa lahko začnjava. Ne, to je bilo zavajajoče oglaševanje, je bilo, ne, kao da bo dvoboj, ne bo. To bo prijateljski klepet in po navodilih kolege Slobota, tamle nekje sedi, bo trajal samo 7 minut, ker bi blazno rad pil on. Tako da, hiter bomo šli. A si sklopil telefon? Siri, turn off. Pa ti? So že z reklamo začeli težiti. Ja. No? No, dajmo začeti, ne. Glede na to, da imaš ta hipsterski telefon, ki si ga kupil, ko si zaključil akademijo, ne. Ja. Daj mi povej več, malo več mi o teh cajtih tvojih na akademiji in tvoje generacije, ker je neka zelo zanimiva zgodba. Vi ste namreč, čak, ti si delal film, zakaj nisem vse postrelil? Ja. Zakaj jih nisi? Nisem imel infrastrukture. Ok. Ampak zanimivo je to, da ste vi vse svoje diplomske filme delali neme. Kaj ste počepljeno se zgledovali? Evo, spet ne loči. Eno je film brez dialoga, drugo je film brez zvoka. Ta je... Ja, zavestno. Takrat ni bilo veliko filmskih festivalov študentskih po svetu, pa tudi tako jih ni bilo toliko, kot jih je danes. Bil je osrednji za nas študente, bil minhenski, potem telavivski, ne vem pa tako. Ampak in ko smo šli prvo leto ali drugo leto z prvimi igranimi filmi, Maja Vajs, Sašo Podgoršek, Diego Gomez je bil takrat še z nami, živjo, smo imeli filme z dialogom, a ne, seveda. In takrat je bilo tako, v minhenski, taki prijetni, sicer lepo opremljeni dvorani, si dobil ene najedajoče slušalke plastične in te vsi tujci so morali slovenščino, ne, dobivati preko slušalk prevedeno v nemščino, angleščino, v glavnem angleščino. In je bilo res mukotrpno in naši filmi so s tem prevodom, a ne, na slušalke veliko zgubili. In ko smo šli nazaj, smo se pol čez par dni v bivšem Artu, v kavi, smo takrat rekli, nekako tako manifestativno zmenili, da naslednjič, bolj je šlo to po instinktu, smo se zmenili, da naslednjič pa brez dialogov in bojo naše filme dojeli. In tako je naslednje leto je Sašo Podgoršek za film Koza je preživela dobil glavno nagrado in tle moram popraviti, v vabilu je pisalka, da je to moj film. Sam pri scenariju sem sodeloval, oziroma, to je resnična zgodbica, ki sem jo najdel v časopisu in jo potem dal Saša tudi film naredil, pa naslov sem si mesec del zmislil, da na te misli, da si prisvajam tuja dela. A pod napisov pa to niste poznali? No, ne. Ne, ni bilo. Ok, pa kaj, po akademiji, kaj pa si prišel ven iz akademije? In kaj, na pogorišče mislim, slovenskega filma? Ja, v bistvu prišel ven iz akademije, prav zelo prisoten na akademiji tudi bil nisem, tako da, ker sem že v času študija, ki je spet ga treba v narekovaje dati, ne, besedo, sem več asistiral, kot bil na predavanjih. Rahlo sem bil zaradi tistih okoliščin pa tega vsega razočaran nad akademijo, pa sem bolj iskal pot preko prakse v smislu asistiranja pa to. Tako da pol, ja, in preko tega sem dobil očitno že med takrat aktivnimi filmari neke simpatije, videl sem, da sem zanesljiv kot asistent, pa tako pa sem imel naslednji projekt in pol tudi, ajde, nared to, neki zrežeri, neke male namenske filme, pol pa čop že v reklame, ja. In kljub temu sanjarjanju, da bom čim prej se lotil celovečerca, je potem do prvega celovečerca minil, danes se zdi tako malo cajta, pa če ne, skoraj 10 let, ne. Zdaj bomo pa tebe malo. Mi smo bili pol ta
še kar uspešna generacija, ne, po teh festivalih in potem smo vsi, Maja Vajs, Sašo Podgoršek, čakali na tiste filme. Vse čakanje je spet neprimerna beseda, ker nimaš kaj čakati, ampak moraš delati. Ne. Tako da vse smo delali, ampak ne. In potem smo se razbežali, ja, tako. Pogorišče, kot si omenil, Vibe ni bilo več, bojo novo zgradili, ok, čakamo, da zgradite, super, bravo naši. Ne. Država krasno prosperira, vsi nas imajo radi, kultura nazaduje, vse gre dol. Starejši so dezorganizirani, ni bilo društva, tako kot ga imamo danes. A ne. Malo je bilo premalo te strokovne aktivnosti. Ne. Res smo bili razpršeni po celom prostoru, ki je bil precej zanikaren. No. Brez infrastrukture, pustimo zdaj finance, ki jih še zdaj nimamo, ne, deorganizirani in tako. In potem smo pač, jaz tu reklame, Sašo v reklame, Maja bolj dokumentarc, ona je najbolj trmasta pa zagrizena. Ne. To so pač, no, se žal nekaj na urgenciji, ampak boje, da bo v redu. To so ta, nekaj žalč, nič hudega. Tako no, ona je pač ustrajala pri tej ustvarjalni poti, midva so se pa malo prodala, pa šla v reklame, ki pa so seveda tudi dobra šola obrtnega tipa, pa potrpežljivostnega tuta. Ne. No, sem, tako, če danes gledamo nazaj, je to bilo obdobje debelih krav v reklam. Ne. Tako da ti si naredil en par kultnih reklam oziroma ja. Super hite, ki so ponarodeli. Krave niso bile toliko debele, kot so bile naivne, recimo. Ne. Ni bilo zdaj... Ni bilo zdaj toliko veliko denarja, ampak recimo, ko so dobre vile, to seveda vsi poznate, pa jih ne bomo mogli zdaj zaubiti, ajde. To je bilo tako, ja, preberejo scenarij, oziroma jaz jim ga odigram, ne, tem naročnikom, športna loterija, in si, jo, da, to bo, to bo hudo. In jaz, ja, to bo hudo. Pa tako, ja, ampak tako malo je dolgo, tako, glede na število listov, ki jih imaš. Ja, no, sej mečke bom še, ne, ampak, koliko pa je lahko dolgo, jih vprašam naročnike, pa oni, imamo paket, je že ting, ding, super, imajo paket, niso bili še tako 7 sekund, 12 plus 3, ne, je bilo malo tako, sem rekel, ok, pol ste na paketno zmene, torej ni važno, koliko traja posamično, ne, tako ni važno, in sem naredil reklamo dolgo minuto 24, potem sem pol leta lovil, okoli, da ne jo skrajšam, ampak folk je pa, je, to tako hočemo, in ko smo jo skrajšali, so ljudje pisali na Pop TV, dajte spet ta staro nazaj, ta ni dobro, tako. Mislim, jaz, ki se spomnim te reklame, ki sem bil še delč od akademije, mislim, to je bila res ena od največjih, najbolj ponarodelih reklam. Mislim, se danes pogledamo štadion, vsi skačejo, vsi pravijo, ja. Da so Slovenci. Ne? Ok, ti praviš, da nisi tega se zmislil, ampak si pa prinesel... Ja, populariziral ta precej čudaški, navijaški slogan, kdor ne skače, ni Slovenc, ni moj, ampak pa smo ga pač... Pa so me klicali, eni narodno zabavni bendi, če lahko uporabijo, in to ni moje. Dobro, ampak deva, ne. Ti si pa kar šel po Oskarja, to sem ti bil vedno grozljivo fauš, poleg tega znanja novih tehnologij, Siri, pa prijateljevanja Siri, pa to. Le, ti šel na avion, pa po Oskarja, ali kaj je bilo? Najprej je bilo München, ta tvoja generacija je bila tudi udarna. Mislim, moja generacija je bila super. Tako, jaz tako prav vesel sem, da sem lahko študiral skupaj s Slobodanom, pa Jernejem Kasteljcem, pa Uršo Menard. Ampak je bila posebna generacija v tem, zaradi tega, ker mi, ki smo prišli v prvi letnik, razen Urše, smo bili v bistvu v prvem letniku starejši od četrtih letnikov. Tako da je bilo tako zanimivo. Zanimivo je bilo tudi zaradi tega, ker smo bili vsi popolnoma različni študenti. Mislim, Slobodan je prišel iz Sarajeva, se poročil s Slovenko, tako kot vsak prav bosanc. Smo nekako bili vsi popolnoma različni, ampak nekako vse stvari smo podelali skupino. In to smo odhranili od prvega letnika do četrtega. Filmi so zelo raznoliki, pa tudi tako ste, jaz vas ločujem, še posebej tebe pa Uršo, pa tebe pa Uršo. Da Matjaž Klopčič pa ni ločval, da je bil zmer, a ti bosanc, veš kva, ti imaš malo čudno, Slobota pa ti si iz Zagorja, ti ne moram nekaj. Ne, to je bila ena, to je zgodba bila, ki se je ponavljala iz tedna v teden, ker sem jaz prišel prvo na, mi smo bili dejansko zadnja generacija od profesora Klopčiča in jaz sem prišel z menem prvo na predavanje
In vsak teden so začela na en pogovor s tem, no, kako je kaj v Bosni, me vprašal. In potem si jaz profesor je rekel, gospod profesor, jaz nisem iz Bosne, jaz sem iz Zagorja. In malo tišine. In potem tako je naslednje vprašanje, ki je bilo tudi isto kot vsak teden. Aha, Zagorje, a ona gostilna pri Medved še obstaja? Ne, gospod profesor, že 30 let je zaprta. Moramo povedati, da profesor Klopčič je celo med drugo svetovno vojno preživel v Zagorju. Njegov oče je Ilija Klopčič, ki je zelo zaznamoval tudi Zagorje. In nekako tako je bilo ta cela zgodba in pol na konc, ki smo pisali za prvi letnik test, prebere moj esej v enem filmu, ki smo ga gledali, in profesor Klopčič reče, no, se za Bosanca pa dobro pišete. In ti si se v tistem momentu, opazujoč vse to skozi leta študija, si si rekel, ja, tele stari ljudje so pa res zanimivi, kaj če bi kariero na tem gradil mogoče? Ja, tako nekako, no, v bistvu, mes sem tebe še spoznal, pa... Ja, v bistvu s tem Vučkotem je dolga zgodba, zato ker v prvem letniku sem delal dokumentarc o mormonih in ker je profesor Zupanič, ki je v tretjem letniku postal naš mentor, videl ta dokumentarc, rekel, ti pa moraš nekaj narediti s temi mormoni. Jaz sem tako, ne, nočem se sploh ukvarjati več s temi mormoni, dosti jih imam, ker so mormoni. In na kar pol sem pa imel skozi neko idejo en tem starčku, ne vem, nekako. Srečoval sem jih, ker sem živel zraven nekega doma, vsak dan v Mercatorju, vsak dan v parku, tako 4 leta. In pak sem začel pisati scenarij, sem valjda tako kot vsak slovenski scenarist prišel do momenta, da sem napisal 10 strani scenarija. Pa je pa prišel moment, ki je treba bilo nekaj novega se zgoditi. Ne? In ker sem bil v frki, sem pač dal mormone noter, ne? Ker to sem imel na zalogi. Ne? In tako nekako je pa Vučko nastal in v bistvu ga nikoli ni smislo režirati. Sem hotel sam napisati scenarij za ta Grossmanov tečaj. Tako da, pa, pa se je splet okoliščen pripelo do tega, da sem ga tudi režiral. Se pravi, v pravem momentu si spoznal dovolj zanimive stare ljudi, da so te inspirirali. Pa še, ker te niso sprejeli na akademijo, ene parkac si malo teologijo študiral, tako da si imel še ta ekumenski moment oseb. Ja, v bistvu, ja. Recimo, jaz sem bil šele tretjič na akademijo sprejet, kolega tlele bil šele drugič. Mali boljši v tem, ampak pustimo to. Ja. Imel, veš, moji so vsi tam učili, družina, fotar, ma, teta, vsi, tako da. Ampak šele drugič pol, kaj? To moraš malo nađe. Ja, malo tako taktično se odigrava. No, v glavnem, ja, teologija je bila, to je zgodba tudi zanimiva, ko sem delal prvič sprejemne izpite. Hvala Bogu, da nisem bil sprejet prvič na akademijo. To sem zelo hvaležen profesorjem, ki me niso sprejeli. Ampak v bistvu je bilo to takoj po srednji šoli in pol, vem, da so takrat z Matjažem in Vanišinem skupaj delali na sprejemne, to prvič. In so se delali v Artu v kavi. In delala velike plane, kaj bova delala, če ne bova sprejeta. Ne? In nekako oba dva so rekla, ja neč, bova šla na teologijo, tam vsaj ga spremljajo. In pol pridejo rezultati, Matjaž je bil sprejet, jaz sem šel pa na teologijo. Ne vem, jaz sem mogoče preslišal, je slabo že kaj gagal. Če je že kaj gagal. Ne, še kar je tih, po mojega no, zanima. Sva zmenjeni, da če bova se preveč, če se preveč vlekel, bo slabo začel gagat, pa bova pospešila dramaturgijo. Mogoče greva do prvih od... Sam par odlomkov sva pripravila, ne, pa nič ni novega, ker ste seveda vsi videli vse najine filme. Če ne, ne bi bili tle. Ne. In, vsaj tvoje, ne. In če imajo otroke, mogoče, ja. Tako da... Kratki odlomki, bolj da si mi dva spočijeva. Ugasi mikrofone, puštaj video.
Dobar dan. Dobar dan. Se upravičujem, da ste morali čakati, ampak eno stranko smo imeli, je bilo treba toliko enih papirjev urediti. Ja, kaj lahko naredim za vas? Prišel sem zaradi parcele. Zase. Aha. Pa ta parcela je tudi prosta. In ta je še boljša, kot ona tam. Zdovc. Milo Savljevič. Milo Savljevič. Ja, a ste ga poznal? A ne. A pravite, da se vidijo kamniške? Ja, tle, k na razglednici. Janač, bom pa kar vzel tega. Dobro, potem pa kar stopa do pisarne. Fajn je, vam povem, ne bom vam žel. Super, to je ena redkih scen na pokopališču. Hecno. O, Slovenci nismo doskrat hecni, sploh ne, kadar na pokopališču snemamo. Ja, to mislim, ni slovenskega filma brez pogreba, ne? To bomo prikazali tudi kasneje. Seveda. Ampak ja, mislim, to je scena, to je prva scena, ki sem jo sploh kot idejo imel za karakter. V bistvu. Jaz to sem slišal, brat od moje babice je kupil grob, ki je bil še živ. in je bilo to nekaj, kar je bilo pač v familiji, tako, kako bo, kaj se bo že umrl, kaj ne. Še danes je živ. In to mi je bilo tako zanimivo in iz tega sem štartil v bistvu ta karakter, to zgodbo. No. In nekako se mi zdi, da je prava scena, ki naredi štimung filma. No. Meni se zdi zelo močen že uvod, ker brez besed s parimi izrezi okarakteriziraš pač lika, ki ga sicer že imamo malo zaradi Vučkota, ampak to je predznanje, če vemo tvoj, ne, tvoj opus, tvoje prejšnje filme, ampak tudi en gledalec pa manjka prvič to vidi. S tistimi tremi kadri, punca, tip, skup, to je vse jasno. Ampak to v teh parcelah mi je super, se pravi, ta tvoj, ne, recimo, oni imajo žitek družinsko, ne, pa je pa rekel, ne, ne, jaz hočem še svoj grob, ker z vami sem bil cel življenje, nočem biti še celo večnost. Ne, tako ja, itak, ja, pa to je tako, kot je vsak Slovenci zgradi hišo, ne, da bo za svoje otroke, tako si tudi kup grob, da bo, bo tudi otroc lahko koristili to. Ne. Cool. A so že pri tehniki? Ne, mislim, zdaj govorijo o mojem filmu, zakaj pa o tvojem ne govorijo, recimo, jebi ga. A ja, to ni tam, dober. Ja. To je, ja, to je prvo. Naredil si svoj film prvo pri katerih letih? Nezrel, ampak 37. Ja. To mi je enkrat Brina Svit, ta pisateljica, ki je zelo resna, ki je videla prvič ta film, takrat pa tako ga gleda na TV nekaj tam, ne, na eni delavnici nekaj tako gleda in čist zaprepaščena, tako mene pa film, pa mene pa film, pa prav, pa koliko si ti star, Miha? Pa sem rekel, ja, 37. Ja, jaz sem mislil, da si kakšnih 21 ali pa kaj, glede na kao razvitost sporočila, kaj je mislila. Mislim, meni je tvoj film Jebiga zelo zanimiv, v bistvu zanimiv mi pa zaradi tega, gledal sem ga, to je tudi iz časa pred akademije, ker sem ful gledal te filme 90-ih let ameriške neodvisne scene in v bistvu me tvoj film ful spominjal na še en drug ameriški film, potem Štimungu. V bistvu nekako si ne morem pomagati, da ne bi rekel, da Jebiga je v bistvu slovenski Clerks od Kevina Smitha. To pa nisem videl. Ampak tako je. Ampak publika je kar vzela za sebe, za svojega. Ja, no, sej to je, zdaj Maja sva rekla, da bova v genezi, kako sva prišla do prvih filmov, ampak ja, to je pa pač bilo
okoliščine so se sestavljale. Ne? Te fantje, ki so nastopali v pač, tem mojemu prvencu, so bili v tistem momentu tudi zaradi tega, ker so sodelovali z mano, ampak ni bil to noben masterplan, dovolj prepoznavni za generacijo, ki je takrat hodila v kino. Ne? Ta faca, olaj, to je on, ki je tam, pa tako. Potem se nam je pa še ta gverilski marketing zelo dobro posrečil. Ne? Takrat je bilo medijev manj, si vse lahko lažji, nekako se umestil, sploh če je bilo kaj nenavadnega. Pa s temi nalepkami smo prelimali pol Ljubljane. Ne? Tako da smo imeli eno tako že naprej naklonjenost. Ne? Tako smo bili nekako simpatični tistim, ki so takrat si želeli svojega generacijskega filma. Ne? In je bil zato tudi precej uspešen. Geneza je pa bila, seveda zakaj pa sploh do filma prišlo, razen, da sem hodil pač v lokal, kjer sem se s temi fanti spoznal in še kaj drugega počel. Ne? Je bila, da pač nisem mogel priti do projekta preko institucije, parkrat pač neuspešno apliciral s kakšnim, se prijavil s kakšnim scenarijem, za katerega je mogoče bolje, da jih ga nisem realiziral, ne? Ampak takrat sem seveda čez noru, ne? Večkrat, se veste, kakšen sem čez norim, malo poskakval po Ljubljani in potem s temi denarji, ki smo jih v času pametnih in debelih krav zaslužili, ne zapravili za avtomobile ali pa ne vem kakšne neumnosti, ne? Pač ta denar vložili v pač kamero, smo imeli trak, smo žicnali, uno smo se pravi porabili v bistvu danes enih današnjega denarja, enih 30 tisoč recimo evrov za produkcijo filma. Ne? Se pravi, res smo rekli, dosti tega čakanja, ker bom strl Madonca, se bom kmal 38. Ne? In hočem biti mlad, svež debitant. Ne? In tako. In pol nismo več čakali, ampak... Koliko je bilo pa snemalnih dni? 30. 30. Ja, ne, tam že takrat sem rekel, poglejte, pod ena ne bo črno-bel, ker kao vsi pričakujejo, da bo prvenc črno-bel. Zakaj je doska črno-bel? Eno je zato, ker smo taki umetniki, a ne? Drugo je pa zato, ker je lažji. Ne? Barve zapreš, pa ni mu teče roza tamle, pa ni mu teče plave svetle tamle, enostavno si lestvico zožal. To je zdaj seveda snemalci jo tle znorel banalizacija, ampak nekako drži, a ne? Malj se ne vid, ne, kakšnih motenj, ne? To je ena stvar, sem rekel, ne, jaz bom pa barvni film posnel in sem temu primerno tako dolg časa zberil tiste majice, ki jih imajo fantje, da je bila to ena lepa barna kompozicija, ne, zame. Tako, obenem pa seveda ne pristajati na to, mi imamo ful energije, mi smo polni ideje in bomo posneli film v 12 dneh. Ne, ker sonce gre, kakor gre, mi luči nimamo, pa še fantje so totalni amateri, vključno z mano, a ne. Torej, dajmo mi rajš si vzeti malo več časa in s tem malo manj napak. Ker kaj delaš sam, ker nimaš tehnike sposojene, seveda odkot, ne, ker imaš lastno tehniko, je mečken lažje. Honorar, ja. Sem kako je pa to izgledalo, ker ste se iz Šanka v Žmavcu predstavljali na filmsko snemanje? Ja, ni se bilo treba dosti predstavljati, to je dobro, ne, ker se veš, vsaka predstavljanja z lokacije na lokacijo te stanejo. Pa ne, ni bilo tle, da ne bo kdo mislil, da je bilo tle nonstop neko pitje pa to. Ne, niti slučajno. Mer smo sicer v hladilniku neki perčkov, ker smo snemali čez poletje, ampak ni. Po snemanju pustimo zdaj in ne bomo šli v detajle. Ampak med snemanjem je bila pa disciplina, tudi nobene trave nač. Ok, oni so med pauzo pač pokadili, ampak se itak mora zgledati, zakaj eni jest, nisem kadil nač, presežem. Se pravi, je bilo v bistvu čist pravo profesionalno snemanje, ne glede na to, da je bilo na nek način indie movie. Pravo profesionalno z minimalizirano ekipo. Tudi monitorja še nisem imel zavestno, ne, stolov zavestno, ne, nič. No, jaz ga še danes nimam, tako ne, monitorja. A stola? Stola tudi. Moš mi torenk stov, mislim, to mora biti torenk stov, ne mora to kar nekaj. In kdaj si svoj prvi slovenski pogreb v filmu posnel? Tak, to je bilo, to pa, ko sem malo dozoril, sem pa pol... No, se eni prej dozorimo, eni pa malo kasneje. Ja, meni pač, ampak zato pa, ne, bom dolg zdržil, ko. A pogledamo odlomk. Poglejmo. Da bo spet kratek, nad skrbeti. Akcija pa to. Prekleta narava, vse me srbi. Starše pogrešaš, to je to.
psihosomatsko, imaš prav. Pa kam mi to rinemo? Tale je na robu živčnega zloma. Mogoče bi vseeno šli nazaj. Ne vem. Papi ga moramo najti. Pa rekli smo, da gremo do špičke. Soko. Fuck. Sedaj je križ na grob živali. Ne vem, po moji, da ni potrebe. Lahko imam pogovor. Naredil sem ga, za vsak slučaj. A snor ali kaj? Ti bi papi go crkven pokopil. Kaj ti je? Zbrali smo se tukaj v divjini, da pokopljamo našo drago papigo, ki so jo iztrgali z družine, jate, da bi jo odpeljali prek oceanov in jo prodali za igračo. Za domačega ljubljenčka. Ne vem, kva delo je, v neki so zakopali. Življenje je kruto. Vsega lepega je enkrat konc. Smeralda, počivi v miru. Aha, zdaj pa grejo. Še malo pa vas dobimo, indijanci butasti. In ti greš na Kanin posnet pogreb, ali kaj? Ja, če se tri glavi tu zad. Nisem opazil. Tak majhen je. Pač ni 8000, pa ne mrzdi. Ampak ja, to v megli, ne? To je edina lokacija, kamor smo šli, Simon, brez vozila, ne? Smo rekli, ok, to pa moramo tam in smo šli, ok, Žičenca do gor, pa peš eno uro, pa tako. In seveda smo načrtovali, da megle naj ne bi bilo, ne? Pa je bila, ne, cel dan. Gorile v megli, smo rekli, v onih situaciji. In smo se pač usedli pa čakali, pa šli dol, pa drug dan spet. To je zdaj ta relativnost, ne, kaj človek rab pri filmu, kaj pa ne. Tep je megla, on posnetek, kamniške se vidijo, zelo lepo. Ja, mi smo ob 3 zjutraj ostali, pa upali, da bo megla, da se ne bomo vračali. Pa ste imeli megli. Tako da ja, tam jaz sem imel srečo, ti pa očitno ne. Dobar, sej, na koncu smo naredili, ne, ampak pač zoprn glih un dan, kaj je najtežji, te še narava malo. Ak, dober, pri 40 dneh te bo seveda saj enkrat neki pustil na sedilu in lahko rečeš, vse imamo še srečo. Ne. Tako da, a sem imel sreče kaj pri teh svojih? Ali je sreča sam izbor sodelavcev? Pa mislim, da vsak film, ki greš snemati, moraš imeti kaj sreče, drugače ga sploh ne boš nikoli posnel. Že v tem, kdo je v komisiji, pa to, kar sprejemajo. Recimo. Dobro. Tudi tle sem imel še kar srečo, ampak. Mislim, jaz imam 2 sinova in te 2 sinova gledata, gremo mi pa svoja 1 in 2, že vsak dan skor. Prost. Ja, neč ti ne pomaga, ker znam že film na pamet. Ampak nehote, ki sem gledal, zanima ta film, ene 10, sem v bistvu zelo bil presenečen, koliko se ta film dobro stara. A ta film je bil še posnet na filmski trak? Ali? Ja, prvi del je bil posnet na filmski trak, ja. Pa kar dobro smo pokurali, skor 50 tisoč metrov.
To zdaj, kakšen producent bi kar šmajser v roke vzel. Ampak recimo ta scena, ne, se bo prišla, kaj lepš, nama film ali video, ali kaj že digital, ampak ta scena recimo, ki je preprosta kot je, ne, je posneta na petih lokacijah. Mislim, zdaj sam, če gledam, imamo tist, ki je pač Papigo Sokol kokne. Ne. Sokol je posnet na Zelenici, zgori, Papiga, tista lutka, ki jo Sokol napade na Zelenici od spodi, truplo Papige, še niže dol na Zelenici, ta del, ki pa fantje z lokom šibajo, kakor da bi preprečili, pa na Kaninu. Ne. Pa, otroci so me edin vprašanje, ki so ga otroci imeli ponovati po filmu, je bil, kako smo to Papigo, ne, ker to jih je majčkan zaskrbel. Ampak seveda je bila lutkica, ne, pa ostalo pa narisano. Sokol je pa živ v vseh primerih. Skaj sem to začel? Ja, film neki. Ja, no, seveda je šlo potem. Potem je Aleš Belaka, ne, kot second unit, druga kamera, je šel s Sokolarjem pač snemati tega Sokola, kako leti. Ne. In zdaj seveda mora to biti slow motion, ker on gre pač 180-200 na uro, kar je še več kot Peter Prevca. Ne. In moraš to švenkati dost mojstrsko, tako da zato je šlo veliko materiala, ampak še zmer 50.000 ni zdaj nek big deal, če bi primeril. Za... Pa smo od začetka ideja, da postaviš film tam okrog Bovca, ali je producent recimo želel, da greš podrožnik? O, seveda, tle so krasne možnosti. Pazi, imaš Tivoli, imaš Golovc, Rožnik, daj ga srat. Pa imaš Ljubljansko barje, barje, kakšen barje, če mora biti, ok, pust Ljubljansko barje, ampak imaš veliko možnosti. In dejansko smo tudi vse možnosti prečesali, ampak Dane Hočevar ni tako neumen, če prav ni z mano direkt v sorodu, da bi me silil. Je kar pameten človek in je seveda dojel, da moramo biti tam. Tako da potem tudi ta deloma, ne, šutore v Ljubljani, to vse se je nekako izkazali, boljš tam narest, da imaš saj tisti en dan, dva beka, pa če se ulije, kar se je, mnogokrat, ne, pa greš v telovadnico, pa snemaš v šutorih, če ne bi moral pa celo 100-članska ekipa spet nazaj v Ljubljano, pa deda. Ni imel nobenega smisla. Ja. Mislim, to je malo zdaj retorično vprašanje, ampak kaj raj, snemaš na lokaciji, izven Ljubljane ali v Ljubljani, gleda to, da je bi ga je bil cel posnet v Ljubljani. Ja, sam smo si jo lepo spraznali, nekjer nobenega. Polet, super, nekjer nobenega. To je avgust v Ljubljani, je bil takrat, tista leta, no so pač, hvala Bogu, turisti pa vse, je bilo tako prazen, da je bilo super, niti ni treba, ker je bilo dosti zapera tulce. Ne. Smo rekli, ni, ljudi tako, danes bi bilo teži. Ne, drugač pa seveda na lokaciji, kjer si drugač koncentriran in kot začasno motena oseba tudi nezaželjena v familiji, oziroma boš, da te ni zraven, ker si moten, ne, se veš, ego, da, in ni dober, tako da boš, da te dajo kaj ven hotel, ali pa ste tako pocen hotel. Se zelo strinjame. kva? Nekaj morava, mislim, jaz skozi gorim. Pa se a čakaj še eno vprašanje. Nema kakšno vprašanje. Ne, kaj ti si pa snemal prvi celovečerni film, ta moja je bil še na pač film, ja, filmski trak, ja. To je pa bil eden od prvih celovečercev pač za Lekso, ki je recimo se stroka strinja, da je to mogoče ena od prvih kamer, ki pa dejansko lahko adekvatno parira filmskim, da vneprej so bile tako, ajde, mogoče še kakšno, ampak da pade si v ta moment, za nas se ni slučaje, za gremo mi po svoje še prestopati v digitalno, je bilo tisto še nekako cenejš, glede na vse, kje bi dobili to. Vi ste pa bili v tem... Ja, mi smo bili lih na tem pragu med filmom in digitalnom, je bila ta odločitev, kaj zdaj delati film, ali na Alexo, ali iti na film. In nekako pa smo se odločili, zato smo šli za Alexo delati, v kombinaciji še z kodeksom in RAW formatom, smo pač sem se raj odločil za digital in to izključno zaradi tega, ker sem hotel biti neobremenjen z tem porabo filmskega traku, ki je v bistvu na kjerem koli snemanju sem bil, ki sem delal kot asistent režije, z mene je bilo
nekje na sredin, da je prišel producent in začel režiserja gnaviti, zakaj porabi toliko materiala. Ampak meni osebno je bilo, mislim, jaz sem zelo vesel, da sem lahko še delal na film. Pa upam, da kdaj bo, mi bo še ratel še delati kakšen film na film. Ker vse študentske filme sem snemal na filmski trak in mislim, da je to, če si na akademiji oziroma na kjerkoli filmski šoli, da je ključen del procesa, da ti veš, kaj pomeni minuta filmskega traku. Ker če vse to v teh bitih in vsem tem, je drugače tretiraš. No? Pa tudi razlika je pri igralcih, kadar se snema na filmski trak ali pa na recimo digitalni format, katerkoli, kadar je teče filmski trak v kameri, so tudi igralci malo bolj pozorni pa malo bolj previdni. Ja, se to so oni smatrali kot en določen mobbing. Ne? Kaj me skozi s tem trakom? Briga me, koliko imate traku. Ne, veš, trak, ej, koliko imamo še traku? Ej, ja sem bila dobra ali nisem bila dobra? To me zanima, nema ta traku, veš, z meni. Tako zelo so bližjučni, kadar smo začeli, veš, imam zelo malo traku, dej probi uz prve tole zadetva. No, jaz to ne pogrešam. Mislim, sem seveda se pač tako rodil, ne, da sem malo ambivalenten. Ne. Z nostalgijo se spominjam pač, kako smo trak monterali, pa tako, ne. Kakšni se spominjajo celo, kako so ga v banah razvijali, tega jaz nisem doživel. Ne. Ampak tisti fizični občutek, tako pozornost na vsako sličico, ne, kem zdaj rezu, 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 ma, tle bom rezu. Si ima razmislil, danes pa pok, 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 kar ni nič hudega. Ampak hočem reči, v eni minuti lahko danes ping-pong, že dolg, ne danes, ne, že 20 let. Lahko v postprodukciji narediš v eni minuti 15 rezov in jih celo premisliš in rečeš, ok, tle boljši, fizično gledano. Ne govorimo o montaži kot v storialnem procesu, cele dramaturgije, dolžine, ritma, filma, tempa, gore, dole. Ampak fizični rez si pa lahko danes prvošmo sprobati res nekajkrat na minuto. Takrat si pa preklet pazil, kjer zarezil kar. Ok, se spet zlepiš nazaj, čak, čak, ne, če imaš dosti celotejpa in od čas ga nam je zmanjkal na akademiji, ampak ne, si zelo premislil in če si res zadev je bilo cool, pa si ga seveda v, fajn, v fini montaži še mečken prestavil morda, ampak če si pa kar nekaj probavil, si imel pa pol polepljeno tisto delovno kopijo tukaj, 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 tukaj in je že pri teh testnih projekcijah potem čuden zgledal. In že z tega si vrgo ven sebe in gledalca. Ne? To je res, ja sem. Po drugi strani, kar je pa meni všeč, mislim, pri vsej digitalni tehnologiji, da je nekako ta film doživel neko demokratizacijo, oziroma danes lahko vsak pograb kamero ali ne kamero, danes lahko pograbš telefon, pa posnameš film. In ja, sam kaj prav veliko dobrih še nisem videl, ampak ok. To se strinjam, ampak nekoč nekje bo pa nek 16-letnik vzel svoj telefon in bo imel možnost posneti film in naenkrat bom odkril, tako kot je Coppola rekel, novega Mozarta filma. Ker včasih je bilo dosti težje. Recimo, ko se je spomnim, ko sem delal prve te amaterske filme, mislim, kaj, da bi jaz prišel do filmske kamere, ni variante. No, vse to je bil en od prvih, mislim, osnovnih razlogov, da je bila takrat centralna inštitucija šolska za učenje filma pač AGRFT. Danes ni več nujno, ne? Še zmer je centralna in najboljša, ne? Ampak ni pa nujno. Jaz sem se tudi, takrat so bile super 8 kamerce, to si lahko dobil, je imel oči, kdo, kakšen stric, neki, pa če si izbral za tisto rolco 3-minutno, jo poslal pol na Dunaj, pa je prišla nazaj, si lahko, ne. Danes pa dejansko, mislim, že dolg lahko dejansko, ne, že od videa naprej, se ni sam digital, že kasetice pa to. Ampak ja, demokratizacija, ok, ampak ja, poglobljenost je pa druga zgodba, ne. Zdaj smo pol par, sva rekla, kako se prebiti do prvega filma, ne. Recimo, jaz sem šel po tej poti, ti si imel drugo, po uspehu tvojih kratkih in po tem, ki so dojeli te, ki se s tem ukvarjajo celovitost tvojih kratkih filmov, so v bistvu oni pristopili k tebe, producenti. To je bila moja razlika, ja, mislim, med mojo dobo pa tvojo. Ja, da je to bila razlika, se mi zdi v tem, da mogoče takrat, ko smo mi študirali, pa tudi danes verjetno je tako, da nekako producenti malo gledajo, kdo je na akademiji in kakšne filme delajo študenti na akademiji. In tako nekako sem zelo hiter, ker sem Vučka, še spoh, ker Vučka ni bil prikazan na nobenem festivalu,
že nekako začel pisati Srečen zomret. Skupaj s producentom, ki sem ga prej pičil producentu. Ja, pač, vprašal mi je, kaj bi delal. Pa sem rekel, to bi delal. In ker sem imel že kratki scenarij, Srečen zomret je namreč bil najprej kratki scenarij, ki sem ga napisal. In dejansko sem nek ta story arc že vedel naprej. Se mi zdel, da je to bolj zgodba za celovečerca, kot pa za kratki film. In je pač to se pognalo takrat. In nekako moja želja je bila, da pridem do filma čim prej. No. Zdaj, po kaki poti, to nisem vedel, ampak nekako se je potem zgodil, da dejansko, ne vem, 3 leta po diplomskem filmu sem že snemal svoj prvi film. Diplomo še pišeš, kakor jaz vem. Da, dober. A ja, po diplomskem filmu, ja. Okay. Aj, res je. Ampak ti se že napisal? Ne, jaz sem že vse roke zamudil. Čas Klemna Dvornika, pa te moje znance iz akademije. Ti, ja, imam jaz še kakšne šanse? Vse si pokuril, stari, gotovo je. Ampak bomo že tudi brez tega preživeli. Ne, ampak ti si malo tudi vkus. Zdaj bova prišla do problema, ki je še zmer naš skupen in trajajoč. Ampak to je zdaj naslednja petletka, ne, smo si filmari zadali, da še to premagamo, ne, se pravi ovira scenarij. Ne. Ti si že malo, mi smo vsi sami neki tam probavali in iz tega, ki smo sami bili, smo bili tudi malo bolj zaprti in iz tega, ki smo bili zavračani, smo bili malo bolj osorni, od, pač še zmerno to, ne, komisija, kaj pa te vejo, kaj te filmski vun, imam jaz to sam. Ne. Potem pa seveda, sej, marsikaj je v redu, ampak marsikaj pa tudi manjka zaradi tega zavitega v lastno vato sindroma. Ne. Ti si pa že malo, ste se že mečkam bolj povezvali, pa že malo so se začele te delavnice, ja. Evropa neki, mislim, pa ta pokaži jezik. Ja, v bistvu ta 3 leta, ker nisem bil sprejet na akademijo, sem jih izkoristil za to. Takrat sem spoznal Zdravka Dušo, ki je lih organiziral fenomenalno scenaristično šolo Pokaži jezik, ki se vsako leto dogajala v Trenti. In nekako je prebral nek moj kratki scenarij in me je poklical, še dan se spomnim, sedel sem na vlaku za Zagorje, ki me je on poklical kot Zdravko Duša, ga nisem nič razumel na telefonu, sem mogel iti ven iz starega vlaka, da sem ga razumel. In takrat me je povabil na Pokaži jezik, jaz nisem imel pojma, kaj Pokaži jezik sploh je, ampak sem šel in je nekako bil to moj prvi korak proti filmu. No. In nekak, če sem gledal svoje amaterske filme, ki so bili za en kurac, mi zmeraj bilo, sem se spraševal, kaj tist, ker, zakaj so moji filmi kurac, zakaj so drugi filmi, ki jih imam rad, super. In je bila zgodba, je bil scenarij. In zaradi tega sem pol zelo veliko začel pisati in prek Pokaži jezik imel možnost spoznati Srđana Kranovića, Mogen Sarukova, še en kup ljudi in so mi nekako tako odprli nek svet in sem začel ful pisati. Ampak pišem nerad, ampak rad pišem pa scenarije zaradi tega, ker nekako v glavi snemam film. Pa ni važen, ali pišem scenarije za sebe ali pa za nekoga drugega. In zgodilo se je tudi to, da ko sem študiral še na akademiji režijo, da nekateri so me prej poznali kot scenarista, kot pa režiserja. Še lepo, ko so videli filme, tudi midva so sodelovala, ko sem bil še na akademiji pri televizijskem filmu Distorzija. Ja, takrat sva se spoznala, ne? Zdaj ima še ena prejšnja smešna okoliščina je bila, ki sva se spoznala, ampak ja, to je bil tudi ene redkih filmov, ki so me povabili. Redkih, naredil sem jih, ampak ja, v glavnem, so me pač povabili. Milan Dekleva, ti, Zdravko Duša, so nekako se odločili, da bi jaz morda bil primeren za režijo tistega filma, ki je zdaj izginil nekam v TV arhivih, ampak ga bomo enkrat najdel. Čez par let pa bomo imeli projekcijo tukaj. Deva malo, kaj pa ti, rekel si pisanje, mogoče ni tvoj največji užitek, ampak si najbolj morda domač, kaj pa ti pri celem tem ustroju ustvarjanja filma najbolj paše? A je on še živ, je, slabo je kul. Kaj mi najbolj paše v filmu?
ki se snema. Mislim, takrat mi najboljši. Eni, ki se snema, ki si že globoko snema. Ne, no. To. To je taka zabavna vojna brez žrtev, upamo. Ja. Sem, meni je pa frka to, vsak jutr mi je frka. Vsak večer mi je euforija, pol dva perčka, pa spet se uležeš, pa joj. No, se tudi meni frka, meni prvi dan, prvi snemalni dan mi je ne spim. Mislim, ne spim zadnjo noč pred snemanjem, ponovat pol obredno zjutraj bruham, pa grem pa na snemanje. Še to, celo to, bulimija, vse te. Vse to. Jaz tudi to čas bruham, sam ni nujno, da zaradi ne rodi. Dolj. Viš, sem še kaj naučil. Ne, dejansko, če kdo nima treme, ne, mu jaz ne verjamem, ali pa mogoče Juri Zrnec. To so pač te izjeme, ki znajo poskakvati brez treme naokoli, ampak mislim, da je tudi zdrava, seveda. Ne. Je pa včas malo težko parkurakati pred unih, ne vem koliko ljudi pa. Sploh, če so stvari odvisne od milijon faktorjev. Se tako, to si zanj sam dobro rekel, v bistvu. Najtežje zjutraj iz kombija ven pred ekipo stopne. Dobar, to sta že Spielberg pa Kubrick po dolgih pogovorih. Ja. No, getting out of the car, ja. To, in pol moraš gledati, če je tako kar inteligentna oseba v relativno dobri formi. Čas res težko. Ampak dobro, sej, zato je pa tok preklet važen, ne, da si obdan s pravimi sodelavci pa dobrim načrtom, ne, za delo. Če ne, itak bi pogoril že ta prvi dan. Ja, tako je bi te razkrinkal, ne? Itak, ja. Tim pa tako jim pa že vnaprej, le, jaz v bistvu, ne, se veš, daj malo pomagi, pa bo pošla skup v kan, se veš, to je cool. Ne? Ja, mogoče odlomke ali kva. E pa dejma, ne? Da se malo spočiva. Spočiva, ne. Pa oni predvsem. Kaj še boš malo? Si se ga moral tako svinsk napiti? Pa saj se ga nisem tak fest. Ma daj no. Saj veslo bi vzaj zraven, če se že delaš, da greš veslat, mislim, vedno ista zgodba. Kako zmeri ista zgodba? Majdi pretiravaš, no. Zdaj pa jaz pretiravam. A sem se ga jaz napila? Ne, nisi se ga ti napila. Jaz sem se ga. Oziroma, to ti žabar me je napil. Jo, še dobro, da je vedno nekdo drugi kriv, ne? Seveda, da je bil on kriv, če imel pa on kanister. Otroka bi imela. Vredi, Majda, dobiš. Samo ne danes. Danes malo bogi. Pa se veš, kakšni so Štajerci, Majdi. Ma vsi ste isti. Štajerci, Primorci, Dolenci, Notranci, Gorenci, Korošci, oni tam zgori, kaj so že, Prekmurci, isti. Vsi. Noseča sem. Hvala. Prosim. Hvala. Mleko? Prosim. Opa! Joj! Znači, jo, oprostite, oprostite. Ne, joj. Joj. Joj, oprostite, joj. Ne, čakajte malo. Ne sekirajte se, no. Od moža je bila.
Zakaj ste pa vi prišli v dom? Ko je mož umrl, sem stanovanje pustila hčerki. Nisem hotela ostati tam. Prat, peglat pa pospravljati, to se mi pa res ne ljub več. Pa še družbo imam, kadar mi paše. A smem? Ja, prosim, prosim. Moj mož je bil pilot. In kaj ste pa vi delal? Čakajte, čakajte. Vi ste bili učitelj glasbe. Profesor glasbe. Oh. Ko je bil mož še živ, sva veliko hodila po koncertih. Na prvi randi sva šla poslušati Malerja. On je bil pozen romantik. A? Maler. Ja. Velik romantik. Romantik, ja. A veste, da je dirigiral tudi v Ljubljani? Ne. 1881 je dirigiral v Ljubljani. Tega pa nisem vedela. Jaz sem pa vedel. Vsi ste profesor? Glasbe. In z nami sta spet. Hočevar. In Luzar. To je vse v studiju posnet. Ena in druga scena, ne? Ja. Ja. Zdaj sem se spomnil še. Ja, z minimalnimi pozicijami kamere v bistvu. Ja, tri pozicije. Ena malo pisna, stranska, plan, kontraplan. Pa zvok smo dodali, da se sliške, da je v zuni. Ja? Mislim, da je v zun življenje. Sam ni. Mrtvi studiji. Sam jaz sem to v Bovcu v zadružnem domu. Kje pa ti? Na Vibi. V studiju. Čisto prav, studijo. Vse se vidi. Ampak, kaj to pomeni? Tri pozicije kamere, plan, kontraplan, da sva dolgočasna postuha, ali da se prilagajava, ali da je to krabaš, da poveš stvari. Ker tle ni glih kakšnih modrosti v teh dveh scenah, ni, so pa male. Male stvari v bistvu, ne. Ampak, ne vem, jaz mislim, da se to slučajno, da so zbrala te dve, ker to sva zbirala vsak kao eno sceno, ker nam je cool. Jaz vem, da sem zbrala to sceno, ker v bistvu to nekaj, kar je najtežje režirati, se mi zdi. Dva igralca, ki sedite za mizo in se pogovarjate. Šterk pravi, da je najhujši, da je najhujši za posnet sek. Sam gre kar ven, pa pusti sam snemalca. Sam ga ni dons ga lahko malo. pa ne vem, meni tak pogovor dosti težji, v bistvu, narediti. Ja, vse je. Ampak vse je za stroko, smo rekli. Meni pa montaža mi je recimo zelo ljub moment v času ustvarjanja filma. Ker zelo zoperan je ono, okolj zbiranja denarja je zelo zoperno, ne? Pa zna biti zelo zoperno okolj premjere, ne? Ker si toliko izpostavljen, čustveno obremenjen, vsi okolj tebe so čustveno obremenjeni, ker boš ti umrl, če ne bo, ne? Pa tak. Pa ta mediji, pa pritisk, tako zelo zoperan. Promocija pa to, zelo super faze so pa priprave. Ogledi terena so recimo krasni. Greš malo, to mi ni. Pejte me še kam drgem, to mi ni tako dober. Pa gremo kam drgem, lačen sem, a sem okej ostal. Daj bo kosil. Ja, ampak pa snemanje, kot smo rekli, ekstenzivno, res intenzivno, naporno, stresno, pa montaža, to je tako dober. Ker si sicer zelo ustvarjalen in zelo zraven, ampak nič te ne more pregnati iz tiste sobe, razen dober, da. Ne. To res je. Ampak to sceno, ki smo jo zdaj videli, to že v scenariju tako planirajo? Seveda, absolutno. To bi bilo malo prepocen, da bi jo pol
V montaži. No. Ne, bila je to v vsakem primeru zdaj govoriš. Ne? Ne. Bila je tako zamišljena. Zato sem pa dal jump cut na začetku iz totala na total, da ne bi izgledal tako premišljen. Zato sem te zdaj. Ja, montaža je meni super. Ne? Pa vzeti si čas, pa je še enkrat skozi, pa tako. Pa se zaplezaš, pa nič hudega, ker imaš še en dan. Ne? Na snemanju pa nimaš tistega še enega dne. Dobro, se te tudi roki preganjajo, cel zaporedje pač procesov, ampak vse je tam tak mer. Še večji mer je pa v tonskem sektoru, ni tam in ti ne, ta ptiček mi ni všeč ven in gre ptiček v zgodovino. Tipa. Tako, nisi nič ni toliko težko. Ne? Ne gledajo te vsi, kva pa zdaj? Ja, daj neki. Kaj pa, to mi, kaj sem gledal ta 150 tisoč krat tvoj film, enko in dvojko, z mojimi otroci, mi nekaj izšinili, v bistvu čistko. Kaj v bistvu gremo mi po svoje? Ne? Če sem prej govoril o Clerksih, meni v bistvu deluje posebej tudi ta scena, pa ta humor, ki ima ta scena, noter, da je v bistvu to en meš od Altmana. V bistvu tak slovenski meš. Meš potato, kaj to že bil. Ja, to pa je, ali ni? Ja, sigurno je on Robert Altman, en mojih najzgodnejših vplivov. In tle bi seveda, sej kaj je, ponavadi je ansambelski kast, ne, da ima več ne toliko izpostavljenih glavnih likov, potem ponavadi neko množično meš, seveda, pač vojaški tabor, tabor vojaške bolnice, ne, tle pa pač tabor tako. Seveda to ni bilo namerno, ampak to je bilo, me je še eden od prvih filmov, ki sem jih videl tako v tistem momentu, ko se ti res začne odpirati obzorje, a ne, v smislu 12 let, čaki malo, kaj pa zdaj to pa ni običajen western, to pa ni Nejoči Peter, to pa neki ven iz tega, ne, to je neki druzga. Ne. In to je bilo na televiziji Slovenija, hvala tistim urednikom, ki so takrat to dajali filme ala Meš pa ala Dr. Strangelove pa podobno, v istem obdobju sem to videl in me je to zapečatilo zavedno. Ja, zdaj pa, da bi bil toliko predrzen, da bi rekel, da se postavljam kao, to je moj meni. Ne, si nisem tako mislil, ampak ja. Čisto sem tak občutek sem dobil, da ima to nek isti štimunk. Rad imam to razpršenost, pa mičken seveda cinizma, malo na meji spolne predrznosti, kar mi pa ločita. Ampak to je malo ni. To mi je všeč. Pa na slovenčke mislim, da dobro paše tam. Pa Zasavce sem spustil tle pri naštevanju, ne? Ker je enostavno prekomplicirano, ker tle, če rečeš pa Zasavje, ne? Pa moraš iti Hrastnik, to moraš vse ločiti. Pa moraš iti za Gorje Trbole, Hrastnik, ne Hrastnik. Zdaj sem se iz Zagreba pelil v kontrasmeri in sem se spet čist zgubil, sem rekel, dobro, spet bom. To je, ja, čuden imate to. Zdaj pa drugo vprašanje, kdaj mi boš vrnil na DVD Meš? Čim pride Blu-ray, bom si ko... Po mojem so adio. Tamle cvero vidim, da drema. Stali so še kar... Ne, dvigno je... A ja, pacemaker. Okej. Okay. Ma kdo kakšno vprašanje? Da vprašite kaj, no. Morate, saj... Tam pa rečeš, lej, Simon je zadev, lahko sem meren. A imate tukaj hladilnik? Mamo, gospod Hočevar. Kje pa je? Tamle. Vem, tistega sem videl, ta je že prazen. A imate še kakšen hladilnik? Ne, res je pretiravam jasno, ampak res je to ena neverjetno prijetna faza, ker se sicer spet pod presijo časa, a ne, pa imamo hitro pa to, ker se tista slika, tista si jo skup, ne, DOP pa režiser, pa vsi ostali, scenografija, kostumografija, tudi producent, vsi pač želeli, ne, in potem, ko se to dejansko... Čeprav meni je plih super ta faza. Faza mi je faza gradinga pa sounda mi je super, zato ko sem bil prej v montaž, pa sem se mogel skozi odločevati, zdaj pa lahko buziriram druge, ne, v bistvu glede slike in zvoka, ne, tako da... Ja, pa je pa ena velika razlika, ko smo delali še na film, smo zadnje dva dni v bistvu, ne, tle je Kracarček, tle je Dlačica, tle je Kracarček, tle. In da na onem malo manjšem, kot bi pol bil film v kino ekranu, a ne, platnu, še zadnje napakice retuširaš, ne.
tle pa ni, kakšen mrtv piksel iščemo, ne pa praskico pa to. Ampak ja, to je ena najlepših faz. Ne. Pa radio, ja, čeprav mene je bilo najbolj zanimivo prvič, ko sem bil v gradingu, ko sem bil še na akademiji, to mi je bilo največja mistifikacija procesa, kaj te direktori fotografije tam noter vidijo, kaj govorijo, ja. Kaj spoh, pa te vprašajo kot študenta, to nikoli ne pozabam. In kako se tebi zdi, kaj biš ti popravil, ti ne veš, ne terminologije, nič ne veš, kaj zdi. Kadar se tako, jaz tudi, kadar imam kakšen slab dan, pa to, ne, rečem, joj, kaj pa oni, kaj ladje gradijo, ali pa kaj pa oni, veš, rečem pa, ti si navadno, tle imaš teh 30 ljudi, boš že nekaka, ne. Oni pa tam podvigi strahotni. Če te to, če te zvije kakšna faza, ne, to je pa kompliciralo, ampak to je pa precenjeno, ali pa mu sam reč, dej, 5 pogoje za razpis, brat. Ampak je pa res, a ni to faza, v bistvu, saj z meni se zdi, da je to faza, ki saj mi, režiserji, ratamo, začnemo lahko cepiti, v bistvu, začnemo mehne stvari premikati gor, dol. Ne vem, zadnji teden montaže, ja. Frejmi gor, frejmi dol. Great, kontrast, malo svetlo, malo, dajmo tam eno maskico, nekaj to. V soundu, ne sliši se unga iz ulice tam od zuni, da to malo. Ni to taka faza, kjer smo zelo tečni ljudje, ni to. Ja, ker se nas nada odgnati, hočemo, ne, tle mi je zdaj cool, tle mi zdaj jaz, tvoj to. Malo se še oprijemaš, tako kot zadnji. Ja, ker bomo v bistvu zgubili film, ne? Veš, naslednji. Ali pa tako mogoče, zdaj bi lahko bil še celo malo ščegetal, ne? Tist, ki si v te tvoji, pa to, ki so v domu, ne? Ja, kaj bi še malo? Malo bi še, ja, ne? Še malo. Še mečkem pa. Ja, težko se je odgnati. Pa tle še zihr kakšna napaka. Seveda jih je milijon, ampak svoje si dal skozi in gremo. In pa se te napake treba pozabiš, v bistvu, ne? Na nek način. Ja, kakšne pa ostanejo, boleče pa. Ampak drugi ne vidijo, so videli, niso, spet niso, kjer bo dalej. Okay. Ne, napake ostajajo, itak so del filma, pa se smo ljudje, se nismo roboti, a ne. Tako da. No, zdaj mi pa poveno napako, ki tebe moti, pa mi sploh ne vidimo. No, čakaj, toliko. Recimo v en filmu. Od kjerim kol tvojih pet? Enkrat mi je žal en kadar prijebi ga, se mi zdi, da bi ga lahko skrajšal za 10 frejmov. Ne vem, zdaj le res. No, lej, napakico narediš že, ko pišeš, ne? Pol pustimo napake, mogoče kdaj pripravi, zajebeš kakšno sceno, si jo narediš preobsežno za tist, kar imaš na voljo, ne boš pa seveda pol preko kompromisov prišel do slabšega rezultata, kot si želel. Ampak, ali pa si prisiljen določen casting, narediti nečist po svoj, a veš, mal. Ali pa si se čist zakalkuliral, pa si vzel nekoga, ki ti ni to naredil, kar si želel v filmu, igravc, whatever. Kaj pa če gremo iz recimo postprodukcije na scenarij, kako pa začne scenarij pisati? Joj. Jaz sem si obljubil, da bom enkrat si zapisal, kako sem začel in pol kdaj sem končal, pa mi nikoli ne rad. Zdaj naslednji film bom posnel, no, bomo videli, da ne. Naslednji film bo nastal po tvoji ideji, verjeten. Ker sem jo zanč vrgu, pa bom, ampak to bo zdaj še prikrivala. Ne, tega ne smeš še povedati. Ne. Vprašanja? Evo ga, Černec. Nimava enakih. Slabo vidiš, kar DOP pač. Niso, moji so oni žabo od spod, oni, on pa oni. Ampak ja, ta stil, mečkan so se, ja. Veš kaj, zadnji 4 mesece so se malo preveč družile, pa to vpliv. Veliko so se družile, pa še se bova, upam. Vsi veste, da bomo zdaj začeli besno še scenaristiko razvijati. Mislim, da ne vejo. Pa povej. Ne vejo, evo, dajmo danes to povedati, v bistvu, čistko za vse prisotne. SFC skupaj z Društvom slovenskih režiserjev bo organizirali scenaristično delavnico, ki bo trajala od maja do septembra in drug teden, mislim, da drug teden pride ven razpis in prijavite se. Delavnico bo vodil Srđan Koljević, scenarist pa režiser in predavatelj scenaristike iz Beograda, pa še malo presenečen. Hm?
A imenovali se bo pa Scenarnica. Pa tudi kod drugačne. Veliko imamo še v tem polju za narest. Upam, da bomo tle skup držali pa razbijali stereotipe in predsotke, tako kot smo jih do zdaj proti slovenskemu filmu. Ne? Sam dajte še kaj vprašati. No? Ok, čevli, polov... V Hervisu nabavaš, to bi ti mes zrihtil. Ja. To je zelo primerno za nas. Ja. To je bilo v Zagrebu, kjer smo pa tudi nekaj pisali. Ja, to je v Zagrebu, ki smo delali na teh TV serijah. Jaz se en jutro vstanem, oziroma ne, jaz sem vstal že. Pijem kavo tam za mizo, v writer's roomu in pride Hočevar ven z neko rdečo špakco. Jaz ga gledam in namontira to špakco na vrata in začne telovariti. Tako da čist nek drug aspekt Hočevarja sem odprl, ker prejšnjo noč oziroma zjutraj bilo čist nekaj drugega, ki pa... Čaki varja, tle sedi. Ja, čaki. Ja, priporočam vsem, ker ni težko, je zelo. Za nas posedovalce, a nekaj veliko sedimo, pozabljamo na držo, je zelo priporočljivo. Še kakšen filmski vprašanje, ali bo samo modi in športu? Ne, ne. Ja. Jaz nisem eden od tistih, ki bi vedel, kakšne filme že na začetku kariere, a ne? Jaz itak mislim, da sem zdaj na začetku kariere. Ne? To najbrž vsi mislimo. Ali pa smo saj nekje v sredini. Tako. Tako da nisem imel izdelanega, jaz bom delal take filme. Razen, da bojo, vedel sem, da bojo moji. In želel si seveda, da bi bili dobri. In potem pa preko nekih to... okoliščin. Če ne bi tistega žmavca bilo tam, pa se jaz ne bi spoznal s temi modeli, pa če ne bi bil v reklamnem svetu, ki me je za par momentov na nek način zadržal, obenem mi pa dal neke nove priložnosti pa širine, ne vem, kam bi šlo, nikakor niso to zavestne odločitve. Vidim pa, ja, veliko zavestnih odločitev pri evropskem filmu, ne? Tudi pri filmu namenjen za otroke, mladino evropskem, kjer točno vidiš, aha, tega le bomo za nagrade, aha, tega le bomo malo bil tako, aha, demo raka ulmo, na ta ne umera. Tako, veliko preračunljivosti vidim, pa ne, sam pri moji generaciji, tudi pri starejši, pa tudi pri mlajši, v tem smislu, tak film, točno tak, ker bomo ga dali tja, ne, malo se je zabirokratiziralo vse skupaj, pa tudi malo, ampak ne bomo zdaj negativo tle trosili, ker ni zdaj to nekaj usodnega, ampak je pa malo nevaren. Ne? To, da se kar predalčki delajo, taki in taki in taki. Ne? In so si filmi pa zelo doskrat podobni. Ne? O dostojanstvenem staranju. O ne vem čem. Roj raka ima uboga punca. Ne, ne, to ni. Dostojanstveno staranje sem mislil na Juliette Binoche, klinc, pa na take, ne na Eugena Carja. Mislim, meni, ko sem začel spoh razmišljati v filmu, meni sta dva žanra, ki sta mi zelo ljuba, ki je verjetno nam nikoli delal. Očitno tega ne smem povedati. V bistvu dva žanra. En je gangsterski film, oziroma prava kriminalka. Drug žanr je pa heist movie. V bistvu zelo rad imam filme, kjer se krade stvari in to sem nekako imel željo delati. Ampak, ker živim v Sloveniji, malo težko delati take filme na nek način. Tu še. Sedi pet, slobo. Ne, nekako nisem še najdel prave zgodbe, ki mi je toliko potegnila, recimo zapravo za heist movie. No.
se je že delali Ari Srč, pa mislim, da tudi kolega. Par ljudi že razmišlja o tem. Ja. Zdaj ne bi rad bil takim, vzamem idejo. Pa, ampak tako, je pa definitivno en zelo zanimiv žanr. En najljubših iz tega žanra mi je The Hot Rock, film, kjer igra Robert Redford, ki ga verjetno ne poznate filma. Napisal je pa William Goldman scenarij. Tako, zelo dober, zelo zabaven film, priporočam. To je to. Še Knjific ima eno vprašanje preko Joškota. Ne. Kaj imata za debatirati? Bosta pol debatirala v Zuni, kamor ste zdaj vsi vabljeni na pijačo. Hvala, da ste prišli. Dio.